Lepo pozdravljeni. Prvomajski prazniki so za nami in za marsikoga so se končali tudi krajše počitnice. Preden se poslovimo od minulega tedna, bomo potegnili črto pod kresovanja, ki so jih pripravili v okolici in preverili, kako je minilo tradicionalno prvomajsko srečanje na pristavi nad Javorniškim rovtom. V petek smo praznovali 1. maj, praznik dela. Na ta dan so v ospredju vprašanja o delavskih pravicah, ki so v kriznih časih postale vedno bolj kršene. Kljub temu, da ima praznik dan danes grenak priokus, je bil vseeno prostor tudi za dobro voljo in druženje. To dokazuje tudi tradicionalno srečanje na pristavi nad Javorniškim rovtom, ki sta ga pripravili SKEJ, sindikalna podružnica podjetja Akroni in občina Jesenice. Zbrane je najprej pozdravil jeseniški župan Tomaž Tom Mencinger. Jaz sem začel delati leta 1976 v železarni, ko je bilo 7300 zaposlenih. Danes je ta številka okoli 1200. Ampak zgodba je taka, ohranja se ta del s tehnologijo in pa s proizvodom, ki je zanimiv tudi za svetovne trge. Tako da velik je, lahko rečem, predvsem to, da se velik del tega denarja, ki se ustvarja na lokaciji Jesenic, potem vrača v posodobitev proizvodne in s tem tudi ohranjanje preko tega tržnega deleža in v Evropi in v svetu. Tako da v tem delu bi rad predvsem vam, delavcem in postalim, zaželil resnično lep dan, kljub temu, da nekaj kapelj pride, ampak lahko rečem, da smo vesel, da so takem številu zbrani. Slavnostna govornica je bila predsednica sindikata SKEJ Slovenije Lidija Jerkič. Ali je 1. maj še praznik? Ali je 1. maj še praznik, ki se praznuje? Ali imajo delavci razlog za praznovanje? In pa, ali smo sindikati storili vse, da bi ohranili pravice delavcev? Da, 1. maj je še vedno praznik, ostal bo praznik in ostal bo praznik tudi 2. maj. Kljub temu, da obstajajo težnje, da se ti prazniki ukinajo, seveda tega ne bomo dovolili. Tisto, kar velikokrat avtorje vprašanj, ali imamo kaj praznovati, zanima, je pravzaprav napačno vprašanje. Če imamo v mislih praznovanje, kot se ga spomnimo nekoč v smislu proslavljanja delovnih zmag. Ne, tega praznovanja že nekaj časa ni več. Moramo pa se spomniti na to, zakaj 1. maj kot praznik sploh praznujemo. Ne praznujemo ga zaradi delovnih zmag. Praznujemo ga zaradi uporov delavcev skoraj 130 let nazaj v Chicagu. Ko so se delavci postavili za svoje pravice, ko so pokazali, da ne dovolijo, da se z njimi počenja ravno vse, ko so zahtevali 8-urni delovnik, ko so zahtevali pravično plačilo. Pravzaprav znane zahteve. In to so zahteve, ki se jih moramo spomniti, ko praznujemo 1. maj. Zdi se mi včasih, da se vračamo nazaj, da 8-urni delovnik ni več 8-urni delovnik, da prevečkrat popuščamo pri pravicah, ki jih imamo sicer zagotovljene, pa nikdar uresničene. Da smo prehitro zadovoljni s plačami, da jih sploh dobivamo. Da ne dvignemo glasu takrat, ko gre na robe. In tudi to je razlog, da se 1. maja spomnimo na tiste davne dneve pred 130 leti. Drugo vprašanje je bilo, ali je delo še vrednota. Seveda je delo vrednota. Delo je edina vrednota, ki nam ostane, delo nas dela ljudi. Prav pa je, da se tega zavemo. Da se zavemo, da nimamo samo kapitala in da je kapital tisti, ki mora pobrati vse sadove tega življenja. Da je na drugi strani delo in da mora biti delo pravično plačano. Združeni smo močnejši in združeni lahko premaknemo tudi dogajanje, s katerim nihče v Sloveniji trenutno ni zadovoljen. Jaz vam seveda želim, da 1. maj praznujete lepo, da svoje misli usmerite na tiste, ki jih imate radi, da te 3 dni preživite mirno. Seveda želim 1. maj tudi tistim, ki danes delajo, časi so se spremenili, tudi 1. maj ni več praznik, ko smo vsi doma.
in pa da svoje bodice usmerimo v tiste, ki so odgovorni za to, da v Sloveniji lahko boljše živimo, pa ne samo v Sloveniji, tudi širše, v politiko. V kulturnem programu je, kot ponavadi, sodeloval pihalni orkester Jesenice Kranjska Gora, ki je že pred tem v jeseniški občini poskrbel za prvomajsko budnico. Solidarnost ima v današnjem času še večji pomen kot nekdaj, zato ni naključje, da so bila na prvomajskem srečanju podeljena tudi priznanja zvestim krvodajalcem in krvodajalkam organizacije Rdečega križa Jesenice. Uradnemu delu je sledilo prijateljsko druženje. Čeprav sta bila na pristavi v spredju veselje in dobra volja, pa zavest, da boj za ohranitev delovskih pravic še zdaleč ni končan, ostaja. Zato za koneče besede Jerkičeve, ki se je spomnila na jeseniškega veljaka Joža Čopa. On je dejal, da je dobra politika malo podobna žgancem z ocvirki. Pravi, tudi spodnji žganc mora vedeti, kako dobro se godi tistemu gori na vrhi. Na predvečer praznika dela so povsod po Sloveniji zagoreli kresovi. Tudi v Zgornjesavski dolini je gorelo in se zabavalo. Poglejmo, kje in kako. V Kranjski Gori so kresovanje pripravili pri gostilni Oštarija. Za zabavo je skrbela skupina Zahod Band. Just help yourself to my lips, to my hands, to see the wedding of love. Just help yourself to the Lord, in my heart your smile has so full of the Lord. A greatness will still exist in a world we've never met or I can give. So help yourself to the Lord, and it's really start to live. Just help yourself to my lips, to my arms, and say the wedding just help yourself to my love, in my heart your smile has so full of love.
V krajevni skupnosti Dovje Mojstrena so letos pripravili veliko kresovanje na nekdanji karavli nad Dovjem. Ogromen kres je bil dobro viden daleč naokoli in je privabil tudi veliko število domačinov. Kresovali so tudi v gozdu Martuljku. Kresovanje je pripravilo tamkajšnje turistično društvo. Kres so zakurili na vadbišču športnega društva Varpa. V Ratečah so kresovali pri jezercu ob kolesarski stezi in tudi na tem prizorišču je bilo veselo. Kresovanja na zadnji aprilski dan so danes stvar tradicije, saj so kresovi v preteklosti imeli drugačen pomen. Po besedah etnologa Janeza Bogataja naj bi spomladnimi ognji pomagali soncu, da pridobi nam svoje moči. V času turških upadov pa so po hribih zakurili kresove, ki so vasi obveščale, da jim preti nevarnost. Zdaj pa še k dogodkom prihodnjega tedna. Praznovanje 70-letnice gimnazije Jesenice bo prihodnji teden doživelo vrhunec. V sredo 6. maja ob 19. bo v dvorani gledališča Toneta Čufarja slavnostna akademija. Na ta dan bo v jeseniški gimnaziji tudi dan odprtih vrat. V soboto 9. maja pa bo v dvorani Podmežakla na Jesenicah srečanje vseh generacij gimnazijcev, ki se bo začelo ob 16. Za zabavo bo skrbel ansambel Gašparji. V prostorih Ragorja na spodnjem plavžu na Jesenicah bo v četrtek 7. maja potekala brezplačna delavnica z naslovom Povečanje prodaje in dobička. Predavanje, ki ga bo vodil Blaž Branc, bo potekalo od 10. do 13.30 minut. V gasilskem domu Podkoren bodo v četrtek 7. maja ob 18. odprli razstavo ročnih del članic krožka, ki deluje pod okriljem KPD Podkoren. Razstava bo odprta do nedelje 10. maja med 10. in 18. uro. V petek 8. maja ob 18. bo na trgu pred cerkvijo v Kranjski gori prireditev ob 70. obletnici osvoboditve. V kulturnem programu bodo nastopili domači ustvarjalci. Če bo vreme slabo, bo prireditev v dvorani Vitranc. Tako, drage gledalke in dragi gledalci, to je bilo vse v današnji kroniki tedna. Vabljeni k ogledu spet prihodnji teden. Do takrat pa lep pozdrav in nasvidenje. We'll be right back.